pozdravljeni, danes bomo pogovarjali o ribah. Jaz bom seveda pripravil kakšno ribico, da bi pa kaj več zvedli tudi o njihovi prebavni, prebavljivosti in prehranski vrednosti. Sem povabil Kristino Vinar, pozdravljena, ko je se učila tudi o teh zadevah in je doma v živilski stroki, sicer je inženir živilske tehnologije, to ne sem prav. In vodja prehrane v domu starejših občanov. Skupaj bomo danes pripravili eno tako lepo ribjo večerjo iz morskih rib. Vsi nam jih lepo toplo priporočajo. Tisti, ki nam jih priporočajo, bi sicer lahko poskrbeli, da bi bile tudi pri nas malo bolj dostopne. To pomeni malo boljše, pa kvalitete pa tudi malo bolj spodobne cene. Imamo pa srečo, da imamo blizek reko. Da včasih pojde vakijate. Tako. No, mi dva se bomo počasi pripravila, pa bomo pripravila eno večerico. Zmenjeno. Kristina, evo, za našo predjed bomo pripravili eno tako zelo tradicionalno jed in sicer pripravili bomo slane sardele. Mi imamo super. Tukaj take neočiščene v zelo grobi soli. Slane sardele so v bistvu zelo, zelo, zelo stara jed. Recepture Apici, že pisal, se pravi, to so iz rimskih časov prve kuharske knjige, ko so bile, je bil takrat to guru. Sicer so toliko cajta te sardele pacali v soli, da se vse skupaj razpadlo in so potem začinjali s tem jedi. Aha, s sardelcami so začinjali jedi. V bistvu s pasto iz sardel, danes dobimo tudi to pasto iz sardel. Pri nas na jadranskem delu je pa bolj znana slana sardela po krofile. Koliko cajta pa je bila ta sardelca v soli? Jaz moram reči, da imam prijatelja dol ob mori in sardel nikoli sam ne sadim. Ko se spozna njihovo kvaliteto, so me pa naučili oni. Se pravi, sardela gre neočiščena, sol se zlaga v čebričke, odliva se in slanico ponovno dosoljuje. Tako da je zadeva zelo, zelo slana, se pravi, se ne kvari 100%. In če jo poduhamo, ima sicer duh poplavi ribi, ampak ni neprijetno. Lepo, ne? Po čistni morji. Čisto morje. Je pa problem jo pucati. Čiščenje je pa problem. Vlagamo lahko v slanico zelo različne plave ribe, se pravi drobne plave ribe, popaline, inčune, sardele, sardone. Tukaj imamo sardele, ampak običajno so pa to inčuni. Inčuni so zaradi tega v slanici, ker nimajo lusk, jih je zaradi tega lažje čistiti. In, kakor bomo pri naslednjemu receptu videli, grejo inčuni tudi najlepše od kosti. Zdaj se bomo pa malo potrudila. Naslednje merilo za pogledati, kakšna je kvaliteta ribe, je barva. Barva notranjosti mora malo spominjati na pršut. Kadar jo čistimo, imamo zranjeno posodo z vodo in jo sam malo, tisto te grobo sol poberemo dal. Pač pa pomagamo z nožem, odrežemo glavo. Čistimo grob. Poberemo luske. Luske najlažje zmeraj poberemo, če imamo pod vodo. Potem skušamo dobiti tisti, ki so res vajeni tega delati in gre to bistveno hitreje. Skušamo dobiti čim bolj cel filejček. Filejček od kosti. Mama, se je že lepo. In čuni gre v bistveno lepše še. Pravijo, da je pravi pokazatelj takih res kvalitetnih rib to, da je take rdečkaste barve
rahlo spominja na pršut. Če damo na tako belo podlago, je tako zelo lepo barve, krasno deši. Mi dva bomo v glavnem zdaj pucala na 2-3 porcije in bomo zdaj pokazala, kako izgleda. Potrudi se tudi ti, da vidimo. Evo, da vidimo, kako bo zdaj to šlo. Pri tebi je izgledalo enostavno. Ja, v bistvu je zelo fajn, če se kar take ribe postreže na mizo, ker je potem to kar en del za animacije, je pa res treba poskrbeti, da imajo gosti, ko so pri mizi, kar en lavor zdraven, pa eno brisače, da si roke operijo. Mi je pa zelo všeč, da so surove ribe, ne? Ko vemo, da so vsako toplotno obdelavo z dosti teh pozitivnih lastnosti od rib, ne? Kot so razni vitamini, maščobne kisline, omega 3 kisline. To je vse občutljivo na toplotne spremembe in ekola, tle jih nimamo, ne? Tako da se res ohranjajo maksimalno. Moram reči še to, ne, kot zanimivost. Včasih je bila ta slana sardela pravzaprav hrana revežov. Na tak način so si zelo enostavno konzervirali meso za čez zimo in po zimi so pač zdaj to jeli. Danes je pa pravzaprav to hrana, ko jo v zelo dobrih lokalih dobiš pravilno postreženo, kot se bomo mi dva danes potrudila. In je pravzaprav taka res ta prava delicija, ko jo lahko ponudiš čisto vsakemu. Evo, še en dokaz, ne, da se vrača tista tradicija nazaj. Odlično ti gre. Ja, ne vem, bomo videli. Pozneje bomo pokazali še, kako se servira. Tocaj se bomo pa jaz in Kristina še potrudili, da bomo vse te ribice upucali. Veselo na delo. Tako. Jaz in Kristina smo bila pridna in smo lepo opucala filečke na koratalu. Ta manjše koščke smo pojeli, kar spotoma, zato pa ne so ostajali. Zdaj se ne pa, smo mogli upreti, ne? Tako, zdaj bomo pa malo servirali in sicer bomo naredili malo podlage z oljčnim oljem. Gor bomo položili filečke. Oljčno olje in morski živalce seveda grejo skupaj. Odlično grejo skupaj. Malo bomo naredili, še pestrili skupaj. Rukolo je tudi obmorska, pa češnjeni paradižniki, še z druge strani. Da pa malo ubijemo tisto hudo, hudo slanost, teh ribc se malo polije, čisto malo, z vinskim kisom. Vinski kis. Vinski in kis. To ublaži poljec. Ublaži, v bistvu skladi malo okusa, zaradi tega, da rade otaki. Zanimljivo. In, če bi videl, gre zdravim, še malo okusa. Tako da, kadar tisti, ko mu damo to jest, poje, dame kakšen dober črn kruh, malo sardele, ko je zdaj slano kisla, oljčno olje, ko je tudi ubilo malo tisto veliko slanost, pa tistemu, ki paše, zdravim tudi malo čebule. Meni osebno se zelo dopade, zdravim grejo seveda tudi paradižnik in rukola in smo dobili eno tako zelo, zelo mediteransko, zelo jadransko jed. Kombinacijo, ne, vse dobrega. Vse je blizek morja, vse tam uspeva. Tako da, mislim, da je tako pomembno. Super, pa tudi fino je. To pa je tako, da smo pravila, smo čistila. No, Kristina, prej si pohvalila, da je riba, ko ni termično obdelana, bolj bogata s hranili.
lažje prebolevanje. Nešto hrani, ne? Tako da bomo poskušali zdaj narediti en recept, ki je bolj za hišno uporabo, pa tudi manj znan. Gre za plavo ribo, file plave ribe v limonovem soku. Primerne so v principu vse krovne plave ribe. Tukaj imamo enega inčuna. Inčun je tak, če ga na prerezu pogledamo bolj v krogu. Imamo pa tudi kakšnega sardončka, ko je bolj ploščat. Aha, je videti razlika. Ja. Razlika je očitna. Bolj primerne za to jed so pa tiste ribe, ki nimajo lusk. Pravi, da srdela bi recimo krima, luske je bila malo manj primerna, ker bi imeli pač malo več dela, da še luske pobiramo ljudi. Je pa še ena razlika. Inčun je tista riba, ki je za to jed najbolj primerna, zaradi tega je, ker se ga najlažje filira. Da bi ti dokazal, da je to res, bomo provali in bomo čistili obe ribice. Zdaj bomo pa provali, kako gre od kosti sardonček. Ko se bomo kar namartrali z njim, sicer se da, stisne se ga malo. Aha, stisne se tako ob kosti. Kosti in se od časi treba imeti malo nohto, prime za hrbtenico in se skuša file ohraniti čim bolj cel. Ta sardonček je kar tak žilova, sicer za druge je ti izvrstna riba, ampak od kosti se pa kar malo teže spravlja, treba že kakšen nožček vzeti, ker ima malo vraščeno tisto. Cilj je dobiti tak lep fileček, ko ga položimo v posodo. Zdaj bomo popravili inčuna. Ta ne bi šel lepo, ne? Inčun gre neprimerno lepše. Fajn gledam, kakor slutam, kaj me čaka, glede naprej. Ja, absolutno boš mogla provati. Tako, super, ja, razlika se, je očitna. Ja. Da boš rekla, da sem čisti hodobo, da bom ti jaz opucal ribe, ti boš pa provala. Pa vmes kosti bem. Kako grejo kosti. Tako, tukaj imaš enega sardončka, da se boš pa pol veselila. Bomo pa pripravili enega inčunčka. No. No, včasih, če se vam ljubi, se potruditi, se da tak fileček, tak lep, tudi za tiste ocvrte srdelce. Če imamo domače zelo radi, pa jim lahko take filečke naredimo, pa sam povaljamo v moki, pa ocvremo in so neprimerno boljši. Tako, midva smo zdaj, malo briši, midva smo zdaj ta del zaključila. Jed je sila enostavna. Vzamemo limon in pokapamo oziroma kar potopimo fileje ribic v limonov sok, malo premešamo in jih zložimo. Presenetljivo je, da bojo te ribice po 12 urah popolnoma skuhane v hladilniku, ker kislina koagulira oziroma skuha beljakovine v ribi. Riba ima bolj rahlo meso, zlahka pronica skozi meso in kislina sama skuha ribo. V ribi so potem ohranjene vse hranljive sestavine, pa še C vitamin se z limona je dodan, kadar jo pa jemo, je pa popolnoma, deluje v ustih, kakor popolnoma skuhana riba. Sploh nemamo občutka, da bi bilo tisto srovo, niti po okusi, niti po strukturi. Rejte je, da ne bomo mi dva tukaj čakala zelo dolgo, se jaz
že prej pripravil malo ribc, zaradi tega, da vidimo, kako izgledajo in da jih pa tudi pravimo. Čisto drugačna struktura, ne? Beljakovine so koagulirane, ja, tako. Tako. In jed je odlična, med dva jo bomo pripravili zdaj krožnik, pa bomo še to servirali. Torej, po 12 urah so ribice, ko smo jih položili v limonov kis, zrele. Seveda lahko stojijo tudi dlje, v hladilniki na lahko komod zdržijo do 3 dni in imamo pripravljeno lepo hladno predjed. Ko se jo da, vrejte, ker so osnovna sestavina limoni, tudi zelo lepo limončki zdekorirati in meni je absolutno všeč tudi ta file, ko ga razpreš po hrbti, pa ima srebrno, pa na sredini tako rdečo, sivo črto, se mi tudi to dopade. Pa spet smo pri majhnih ribah, ne, ki so tudi prednosti pred velikimi zaradi te onesnaženosti z živim srebrom. Ne? Verjetno je že kar znano, da zna biti pri ribah problem te onesnaženosti, ki se živo srebro kopiči v njih. In seveda, večja ko je riba, pomeni, da je starejša, dlje časa živi in se tudi dlje časa to živo srebro akumulira, kopiči v njej, ne? V njenem mesu. Pri majhnih ribcah pa enostavno ni časa, da bi se to zgodilo, tako da ne tudi ene nevarnosti, da bi z njimi zaužili ta to škodljivo živo srebro. Se pravi, da so take ta manjše ribe, da ste boljše? Ja, tako, glede tega se so prednosti. Jaz moram reči, da se s tabo absolutno strinjam sam kako tako, da ga predsima, da bom še zmeraj rad, da če ima kje živega srebra vse. Tako, tako. Tako, evo, naredili smo še lep krožnik, malo smo pokopali gori še z dobrim mulčnim oljem in je to še ena taka polnovredna ribja hladna predjed. Da ne bomo pa danes sam hladne, tudi je že, pa se podelo tudi tudi kaj tople. Gremo na tople. Toplo jed bomo pripravili kar eno tako, ko so nam pripravljali vsak dan v naših krajih, se pravi, izognili se bomo na menoma, na ribam v pečici ali pa na roštili in bomo pripravili eno dobro ribjo župo. Iz ribje župe bomo skoristili dojno, dve vrste ribe bomo postregli kar sam skuhane, brez da bi kaj dodajali, se pravi, dalmatinci bi rekli riba na lešo. Druge bomo pa se malo odigrali, pa bomo očistili od kosti, pa bomo še kakšno jed iz njih naredili. Vsekakor je pa treba za župo, ali pa tudi če sam ribo kuhamo, potrebno je pripraviti osnovo. V osnovo gre zmeraj voda, malo vina. Če želimo ribo sam kuhati, se pravi, če nam ni cilj juha, potem dodamo tudi malo kisa, ker nam kis malo stisne prej ribo in se lepše nam skuha. Potem pa dodajemo južno zelenjavo, kar neočiščen česen, da bomo gledali tako. Tisto, kar govejo juho, ne dodajemo, bomo tukaj dodajali limon. Če se le da, mora biti tisti, da ni šprican. Dodali bomo čebulo, naravno v primeru šalotko. Dodali bomo še malo korenčka. To je tak, ko je prezima. Ima še zmeraj krasno aromo. Prezimo je na vrti, boljše kot kakšne drugi. Malo bomo dodali še pomidoro, pa malo peteršiljčka. Seveda bi lahko dodajali tudi druge stvari, zeleno, lovor, lovor in rožmar in lahko tudi dodamo, ker ga imamo.
takega svežega, krasno prši. In seveda ne smemo pozabiti mesov, ker pripravljamo morske ribe. Je seveda najboljše, če uporabimo kakšno tako kvalitetno morsko sol iz naših solin, ne pa ki druzga. Pri tej ribi juhi je zelo pomembno, da nam zdaj ta zelenjava počasi zavre. In šele na to, dodajamo ribo. Pri dodajanju rib, kadar nam bo zavrelo, bomo povedali dve, tri stvari še okrog načina kuhanja. Ribe se pravzaprav pošira, se pravi, kuha se jih pod vreliščem. Če bi pa sam juho kuhali, potem pa ne tako pomembno. Je pa boljše, če še zmeraj zelo, zelo, zelo počasi vre, zaradi tega, ker nam ribe in vse ostalo ostale v kosih in jih potem tudi, če čistimo od kosti, lažje očistimo, kot če se nam razpadejo. Tako, osnova se nam lepo kuha. Pocaj, da bomo pripravili ribice. Če gremo pogledati, kakšne ribe smo danes pripravili. So prav kakšne bolj priporočljive za ribjo juho? Za ribjo juho v bistvu ni omejito. Za ribjo juho so praviloma kuhajo bolj ostanki rib ali pa riba niže kvalitete, kar ne pomeni, da je slabšega okusa. Mi imamo danes štiri precej različne ribe. Eno je taka lepa, majhna škrpena, ko je izredno okusna. Pri škrpeni je treba biti malo pozoren na tele perutnice na vrhu njenega grebena. In sicer jih je treba zmeri porezati, ker so zelo ostre in zelo strupene. Če se zapičeš na to bodico, je zelo boleče in se zelo slabo celi. Obenem ima pa tukaj na vrhu glave še nekaj teh bodic, ampak ta glava se pozneje enostavno samo odstrani in potem ni to tak problem. Najbolj so te nevarne. Te so najbolj nevarne, kateri jo čistimo, je najboljše, da jo najprej te bodice odrežemo in to je to. Tukaj imamo enega lepega brancinčka, koji je sicer iz farmske vzgoje, ampak ni nič narobe se z tega, da ga goje v farmi. Kako spoznamo, da je farmski, kot ga kupavamo, jih je cel kup, pa so vsi enaki. Ne? Če so oni divjaki, serija, ne? Ja, če so oni divjaki, pa je to velika razlika po velikosti. Tukaj imamo eno od najbolj kvalitetnih plavih rib, in sicer je to skuša. Včasih nam potaknejo plavico. So podobne, ja? Skuše. Zelo so podobne, plavica je malo bolj okrogla, pa tale vzorc, ko ga ima skuša tak zelo značilno tigrast, ima plavica bolj vodoraven, je pa skuša... Kako bistvo, bolj vodoraven? Nižje je. Nižje je, pa ne poteka samo v dol, ampak tudi po strani. Je pa plavica slabše kvalitete, kot kar skuša, zredite, ker ima precej, precej več maščob. Tukaj imamo še eno ribico, ko spada med bele ribe, ni v njih pogosta, je pa ena od najlepših rib. Če pogledamo njeno proge, rumene, dokler je še živa, je sploh fantastična, to je salpa. Salpa je riba, ko živi bliže obali, je kar pogosta, cenovno je pa malo bolj zanimiva. Tako da, recimo je nižji cenovni razred, ker ima precej kosti, ampak za juho je pa odlično, tudi za kakšen brode pa nekaj podobno. Ko se pol tudi laže čisti, ne? Z juhe je... skuhana riba se laže čisti. Tako, mi dva bomo počakali, da se te voda zavre, potem bomo pa znižala temperaturo, dala na najmanjši plin in zelo počasi skuhala. No pa še dve besede o tej posodi. Ja, vidim, ena posebna je. Ta posoda je prav namenoma za kuhanje rib, za poširanje rib. Rado se nam zgodi, kadar damo v drugačno posodo ribo, dokadar jo jemljamo ven, je problem. Ker razpade se nam razpade in tako. Tukaj imamo pa lepo tak odstavek, ko ribo celo dvignemo gor. To je to. Enostavno, ne? Sila, samo moraš jeti.
Tako, tako izgleda poširanje. V bistvu damo na najmanjši možen plamen, ko ga imamo, in samo malo, malo brbota. Vsako toliko samo preleti kakšen mehurček gor, to je poširanje. Nikakor ne sme vret, ker se nam začnejo ribe razpadati. Ker je pa cilj današnje jedi, tudi župa, bomo pa to župco obogatili, zato da bo dobila tudi malo barve in tudi okusa predvsem, z malo žafrana. Žafran zelo intenzivno obarva v rumeno. Tukaj je že videti, da se kar lepo razliva rumena barva, obenem pa doda tak rahlo pikanten okus. Ribe te velikosti, ko smo jih danes dali, se kuhajo približno 20 minut, oziroma poširajo, ne kuhajo 20 minut. V 20 minutah bojo ribe skuhane in jih bomo lahko postregli. Kakor smo rekli, bomo dve postregli, dve bomo pa očistili, pa iz njih naredili smočke za juho. Naredila smo dve hladne, moram reči vsaj dve tople. Okay. Župca se nam tukaj kuha. Provali bomo pa narediti danes še eno tako specialiteto, in sicer sipine rižoto. Se pravi tisti črn, rižoto. Tukaj imamo sipo. Sipa ima značilno kost. Smo čuli, ko je šlo s nožkam. Ima 8 lovk okrog glavnega zoba. Tukaj je tako zobek. Ena lovka se je tukaj nekaj skrila. 8 lovk ima kratkih in dve ima tiste kulovi z njimi, tako je ta dolge. Zelo zanimivo ima tudi oči, ampak to je že pol anatomija, pa ne bomo o tem. Mi se jo bomo naučili očistiti. Sicer bomo povrhi prirezali in to, da pridemo do kosti. To je sipina kost, to je ljubitelje ptic za prusek kljun, tega se nameče v stran, če imaš kakšnega prijatelja, ko ima papagaje doma, pa si papagaje na to obrosijo kljun. Pol previdno prerežemo. In slečemo. Celo zadevo prispremo. Včasih dobimo sipe, ko so zelo, zelo črne, že po zunanjosti, na zunanji strani. To je zaradi tega, ker razlijejo med tem, ko jih lovijo, črnilo. Mi bomo danes provali to črnilo ujeti, zaradi tega, da bomo naredili znani rižoto na črno. Tukaj imamo vrečko, ko smo jo pucali. Tukaj imamo zdaj glavo. Tukaj ima tisti turbinski pogon. Tukaj je lepo videti, s tem plava, s to odprtino. Tukaj primamo in trgamo dol. Skupaj z dvemi mišicami je tudi ta del užiten. Škoda ga je v stran. Metod, oziroma užitna je celo. Sam tako, reko po naših merilih, odrežemo nad očmi, poberemo ta papagajev kljun v stran. Ostanejo nam lovke. Zdaj pa tisti del, ki je najbolj pomemben. Aha, če želimo imeti črni rižoto, moramo ujeti. Ta del, ko je tak srebrnkast, je v bistvu tisto črnilo od sipe. In ga sam stisnemo ven. Ni nujno, da ga sam stisnemo, lahko bi kar odrezali, ampak ker smo ga prej predrli, ni bilo izvedljivo. Zaradi tega ga bomo zdaj postrgali ven. To in funkcija bo ista. In bomo uporabili, kadar bomo delali rižot. S tem črnilom dobimo črno barvo, ampak tudi zelo, zelo izrazit okus. Tako, gledalcem smo pokazali zdaj, kako se spozna tisto vrečko s črnilom. V bistvu od zune izgleda, kakor da bi bila srebrna folija. Notranjosti je pa črnilo. Včasih se nam zgodi, da so te vrečke čisto majhne, včasih je pa tako polna, kot je bila zdaj, in čim jo dotakneš že poči, nič ni narobe, imamo špino, imamo ljak, si bomo očistili roke in to je to.
Dokler se nam bo ostalo kuha, da zdaj ne bom mučil s čiščenjem sip, pa jih bom jaz dal samo kuha. Smo očistili sipo, zdaj jo treba narezati. Po nekaterih receptih se jo tudi lupi. Meni, tomreno, okrog se lupi. Meni se ne zdi smiselno, ker po mojih izkušnjah je precej okusa v sami koži. Zrežemo na take manjše koščke, kot če bi delali meso za rižoto. Pač ne lihko prizvrši. Ja, tle ga nadomestimo s sipicama, lepo. Kaj pa glede črnila? Koliko ga rabimo za eno tako rižotko, da dobimo tako lepo, intenzivno črno barvo? No, mi imamo tukaj recimo kilo približno sipe, neočiščene je bilo. Zelo odvisno. Sipa ima lahko tako poln mešiček črnila, kot je ta. In bi nam en tak mešiček zadostoval za obarvati kompletico. Za vse, ja? Če pa je sipa se zelo strašila, kadar je bila ulovljena, se pa zgodil včasih, da je pa tudi mešiček popolnoma prazen. In če je popolnoma prazen, si v bistvu nimaš kaj dosti z njim pomagati. Tako da je fajn, če dobimo na kili recimo vsaj eno sipo s tako polnim mešičkom. Tako da en zadosti poln mešiček je recimo za 5-6 porcij. Že zadosti. Pa se lahko še za kaj drugega uporablja to črnilo? Sipino črnilo so tudi uporabljali dejansko kot črnilo v prejšnjih obdobjih. Tako da so bila najbolj uporabljena črnila sipino črnilo oziroma od ostale glavonožcu. Pa gobo, tintnico so uporabljali tudi, tako da danes znanstveniki že pod mikroskopom ugotovijo, ali so notri trosi tintnice v črnilih bila ali pa kakšna druga snov. Kar dosti se je uporabljalo dejansko kot kar črnilo za. Verjetno so se tega sipinega malo bolj izogibali, to čisto ugibanje moje, ker je prav gotovo ohranil nek isti morski vonj, ki čez nekaj časa ni najbolj prijeten. Prijeten, ja. Tako da za gobo tintnico vem iz literature, da so intenzivno uporabljeni za pripravo črnila. Tako, to imamo pripravljeno. Zdaj bomo pobrala počasi ribice ven. Bomo postregla ribice. Dokončala juhico. In ti boš dobila nalogo, da tiste ribe pridno noter, kako se tega lepo previdno posečica. Super. Jela žubca. Žubca je skoraj, ribe so končane. Aha. Tudi v rejavljih prav, ne? Pravijo, da, da žubca prav vreja, če se dve ženske kregajo, če vreja, ne? Da ti krati vlih. Tisto tudi se govejo, ja. No, tukaj imamo prej mojo hvaljeno posodo malo problema, zaradi tega, ker smo dodali pač štiri ribe. In ne eno, ampak ne glede na to, se zelo lepo pomaga s tem, da se dvigne. Tukaj se preveri na tak način, da če je skuhano ali ne, da gremo ob sredini, potegnemo narazen in če nam lepo odstaplja od kosti, kot je pri tem obracinu, je riba sigurno skuhana. In če imamo ribe različnih velikosti, recimo manjše rabijo, manj kot večje? Ja, praviloma se dodajo ribe, če želimo, da se nam seveda vse enako skuhane. Ja. Tako da tiste te najbolj trde, pa te največje dodajamo najprej, potem bo postopoma še ostale. Tako, juho bomo še dodelali, male bomo po potrebi posolili, dopoprali. Zdaj, ko smo ribo pobrali ven, jo brez problema lahko naredimo močnejši plamen, zaradi tega, da bi malo še govore. Tukaj bomo kar takoj postregla
наши две лепотичка. И сицер скушал. Бранцинчка. Стрежемо их тако, да додамо ще мал лимона и покапляваме с олчним олем. Тук се пострежемо кър такшне кокърсо, сам декорацию додамо. То е знана далматинска риба на лешо. Тебе вам дадем прасо, че бош сото рибицо допълне чисто посода пуцала. Пази на кушчица. Кър бомо обрадили любим ложек, полтетка из техници. Мало на света. Главо кър стран, такой, зато да нас не моти. Пальпа по боку се лочи месо на ен кошчек. Зело привидно се потипа, тук е чутите кошчице по боку. Pa predvsem je treba malo počakati, da se ohladi. Tako očiščen, lep košček bomo dali v to posodo. Pozneje bomo še skozi sito prepasirali, zato da smo gotovi, da ni nobene kosti. Najprej pa malo počakati, da se ohladi. Tako, dokler se Kristina martra z ribicami, ko jih puca, moj jaz predsedu župo, čisto kakor če bi predsedu govejo ali pa kakršnokoli drugo. Potem bomo pa še jo pokuhali in dodelali okus. Tako, žafran je dal krasno rumeno barvo. Čim boš pa še dodelal okus? Malo se lahko dodajo vina, konjaka, soli po potrebi, matra. V kakšnih državah, kamor je malo več ribje, prehranjevalne kulture, se dobi tudi ribjo kocko. Kod nas dobimo piščančjo, pa govejo, zeneha, še kakšno svinjsko omako imamo v kocki. V Franciji recimo brez problema dobiš tudi ribjo osnovo v kocki, tako da včasih, če imamo premalo rib, malo dodamo okusa. Si malo pomagamo, ja? Tako, Kristina je bila pridna in jo pucala ribico. Zdaj jo je pa treba prepasirati. Prepasira se najlepše na tako lesito, ki nam da lepo spasirano snov ven. Obenem pa onemogoči kakršnikoli koščici, da bi šla skozi. In potem pa lahko brez skrbi ustrežemo smočke. Je pa dolgotrajno, ne? Ja, tako je. Zdaj lahko bi si prošli, povzeli palični mešalnik, ampak bi še zmeraj koščice ostale notri. Mi bi sicer semleli celo zadevo in bi dobili tako spirirano snov. Ampak koščice bi pa lahko ostale notri, tako da tak starinski dijes, moram reči, da sicer so drugače sita, ko so bistveno večje od tega in se potem laže dela. Jaz prav neke opreme z ribjo kuhnjo nemam in gre tukaj malo tudi za improvizacijo, ampak vsekakor se bomo malo potrudili, pa bomo celo zadevo spasirali.
tako da naredimo smočke in da jih zakuhamo v juhu. Prepasirali smo ribje meso, dodali bomo eno jajčko, žlico moke, še malo bomo solili. In razmešamo. Dobili smo tako maso iz rib. Mi bomo iz nje naredili žličnike in jih bomo zakuhali v župo. Lahko bi pa dodali še malo drobtin in bi naredili ribje polpete. In bi imeli še eno toplo ribjo jed. Jokco, kateri smo že izgotovili okus. Vzamemo dve žlice. Tako, žlico oblikujemo žličnike in jih spuščamo v vodo. Seveda se nam lahko zgodi, ne v vodo, v župo, pardon. Seveda se nam lahko zgodi, da se nam je masa preredka, v tem primeru dodamo še malo moke, da nam bolj veže celo strukturo. Krdnjokci oziroma žlični, ki priplavajo na vrh, so gotovi. Kristina, boš provala, Verjetno, boš povedala, kaka je. Lepo, zgleda fina. Pa ta je še taka... Njokci me zanimajo. ...bogata, ker bo dosti mesa notri. Bo čisto kar tako župa. Res je. Tako. Super. Zaenkrat bo zgodosti. Mimo to. Se zelo hitro skuha, kadar splavajo na vrh, so končani. Aha, ne rabi nič čakati. Ne rabi nič čakati, pa še malo lahko počakamo, samo toliko, da se nam potem še kakšen razpade. Tukaj mislim, da so kar lepi namratali. Jo, tako. Zelo so rahli, morda celo preveč, ker je struktura ribjega mesa je zelo rahla. To pomeni, da bi, da je tako uredi, da je fajn, da so rahli, ali... Lahko bi morda dodali še malo moke, zaradi tega, da bi bolj ohranili obliko. Ampak, kadar bomo postregli, so to zelo rahli in se raztopijo v ustek, tako da je to to. Juhico postrežemo pač na krožnik, dodamo lahko malo sesekljanega petršilja. Tašna, kakor je, je zdaj gotova. Evo, novi gledalci. Tako, juha je gotova, mi bomo pa se lotili zdaj pripraviti še sip in rižoto. Takole, zdaj pa sam še rižotek pripravimo. Še ne, še sipice, ne? Ključek. Joj, pa črnilo. Črnilo, tiste mešičke smo kar z malo vode zmešali, pa z vilcami strli. Zaradi tega, da nam so pustili barvo. Sipe dodamo. Seveda je pri tem sipi na rižotu več varjant. Lahko bi dodali na začetki
malo cebule, pa bi jo prepražili. Mi igramo na eno tako najbolj enostavno varianto. Pa recimo temu vse, da je najbolj naravno. Samo malo česna in oljčno olje smo vrgli, zraven smo dodali zdaj sipe, ki jih bomo lepo prepražili. Kako je tukaj s soljenjem, ne? Treba pa... Pri soljenju je tako, če bi bili ob morju in bi zdaj te sipe očistili in oprali s morjem, potem je treba soli dodajati zelo malo, ali pa tudi nič. Glede na to pa, da smo vsi pa čisti spod sladko vodo, je pa treba to odvedno. Če očistimo recimo sardele v morju, to jih ne rabimo soli. In za ostale ribe tudi velja. Ker je morje v bistvu, zdaj, če si predstavljate, če ga daš na jezik, je fajn slano. Bolj slano je, kot kar, če bi ti slano župo. Tako, da že prevzame riba tudi delka. Ker slano sklinjanje upoljnje sa sabo. Pa moram reči tudi, da v hrani, če imamo priliko pucati ribe, res v morje v hrani čisto. Bolj aromo? Bolj aromo nekako. Jaz sicer ne bi znal čisto razložiti, zakaj, ampak je drugače. Ker očitno tista slanost morja vpliva na to. Da, jaz recimo tudi školjke, ki se kuhajo, imajo v bistvu zapakirano morje v sebi. Ne? In tisto tekočine jaz nikoli ne držim stran, jaz zmeraj koristno uporabim. Danes imamo tudi precej juhe, kjer smo kuhali ribe prej. Del smo jo zakuhali in smo postregli ribjo juho. Del smo jo pa prihranili, jo bomo pa porabili tudi tako, da bomo podlivali tele sipe, rižot, zaradi tega, ker je škoda, da bi... No, gledajte, tukaj se že počasi sipe rdečijo, kar je tudi prav. Sipa je bistveno bolj trda od kalamaru in jo je treba kar nekaj časa kuhati. Ja, recimo riž, kater bomo dodali, riž se kuha 20 minut. Tukaj, če bomo pražili sipe še kakšnih 10 minut prej, bi bilo to tisto pol ure, ko je kuhanje za sipe zadosti. Je pa pri sipah približno tako, kot pri ostalih živalih. Če je manjša, je bolj mehka. Če je večja, je bolj starka. Živa, ja, že se pa lepo razkuha. Ponekod se dobi ta črnila, ki ne rabi martrat, trudet, da ga iztisnemo, recimo po Italiji, dobimo že zapakirane v paketkih sipino črnilo, veste, ne taki vrečkice pride. jaz sem videl taka pakiranja po tri doze, za približno dve osebe je eno, mi imamo tukaj črnila za kar. Tako da je ta naš rižot bo res črn rižot. Kar se samega dodajanja arom tiče, vsekakor gre notri malo belega vina. Vsekakor bi lahko česen smo že dodali. Dodaja se lahko peteršilj, dodaja se lahko rožmarin, ampak jaz osebno imam najrajši take malo bolj čiste okuse. Zapravi, da ne vplivam, začimam je preveč na okus same sipe. Rad vidim, da ste čuti, če sipo jemo, da je to res sipa. Jaz sem ista, tako da se ne prikrije ta okus, tako. Ja pojeli to sipo. Tako da je rožmarin bi recimo, ker je zelo intenzivna začimba, pa lovor tudi, sploh te mediteranske začimbe so precej intenzivne, bi precej prikrile okus sipa. Zdaj bomo pa pripravili rižoto po pravilih vseh rižotov, se pravi, počasi bomo podlivali tekočino, v našem primeru najprej to črno vodo, pa potem tisto župo, dokler ne bo riž skuhan al dente, se pravi, skoraj skuhan, sam na sredini se še čuti sredico trpkasto, približno po krpaške se kuha.
kadar ga skupamo do te stopnje, ugasnemo plin, to bomo pozdaj gledalce videli, ker se rižoto tam še skuha, tam še tisto zadnji dozo tekočina prilijemo in dodamo malo surovega masla. To narediti v rižotih tisti kremisimo zaželjeno suro, postrežemo na krožnik, zaribamo povrhu malo parmezana in to to. Še parmezan enega zdaj imamo radi, ampak če želimo res tisto ta pravo, okus, sipe, nekaj že malo kregajo, je to to. Brez. Tukaj bomo še malo tekočine dodali, tako da bomo prvo rundo. No, pri rižotih je še ena stvar pomembna. Zelo dobro je, če takrat, ko se nam osnovna sestavina v tem primeru sipa zadosti prepraži, dodamo še malo riža, da se nam riž malo tudi na suho glazira. To, tiste vrečke s črnilom nismo neč kam drugam dajali, ker se tisto vse skupaj toliko skrči, da na koncu v sami jedi ne opazimo. Čutite aromo, zdaj ko smo dodali sipino črnilo, ja, spremenilo aromo, ker sipino črnilo ima res neko zelo specifično aromo, v bistvu zelo prijetno. Tako da ne gre samo za barvo, gre tudi za okus. Včasih na morje dobimo samo pobarvano jed, ko nima ali dosti zveze s črno rižoto. Ne, ima ta. Diši prav. Tako da, ko bodavci ne more govoriti. Ja, ma lahko verjame ste, res. Tako. Včasih bomo 20 minut kuhali, da se nam rižoto skuha in današnja ribja večerja je zaključena. Če bomo pridni, bomo se potrudili, bomo še na hitro slanico naredili. Malo boš me zamenjala, ko... Ma ne problema, lej. Jaz sem že čisto zmartrala. Jaz sem že tako zveseljala, gledam to rižotko. Še skoristili tvojo strokovno znanje. In te bom prosil, če boš našim gledalcem povedala, zakaj pa je zdaj vse te akcije, omega 3, ne vem kaj, jejte več rib. Zakaj je to toliko opevana, zadeva? Je res to tako dosti boljša in bolj zdrava hrana, ali je to bolj reklama? Ma ne, res je, da nas vseh strani bombardirajo že s temi ribami in omega 3 kislinami. Ma, imajo razlog za to. Res je, v bistvu ribce imajo dosti dobrih stvari v sebi in če začnemo z vitamini, s dobrimi beljakovinami, ki so v ribjem mesu recimo puno bolj in lažje prebavljive kot v mesu, mislim, klavnih živali, v rdečem mesu, v puranjem mesu. Že recimo ta podatek, da se ribca prebavlja 2 uri, tako tam okoli, ena svinjina pa 5 ur, nam dosti povej, ne? No, tako v bistvu, kot sem rekla, ne, ribce, kljub temu, da je beljakovinska sestava zelo podobna mesni, so puno lažje prebavljive in tudi pol ni tistega težkega občutka v želodci, ki ga imamo večkrat po uživanju mesnih ribi. Zdaj smo obdelali beljakovine, smo rekli, da imajo vitamine zelo dobre, aha, pa je tukaj še ena zadeva. Omega 3 maščobne kisline, ne? Res so opevane, po vsotih dodajajo zraven, še celo piščance krmijo z omega 3 maščobnimi kislinami, da imajo jajca več tega v sebi. Zakaj pa nam razkrijajo lahko podatki, da so omega 3 maščobne kisline zelo koristne z
cel spektr bolezni, od srčno-žilnih obolenj do kakšnega artritisa, revme. Tema omega-3 maščobne kisline v bistvu naredijo našo steno arterij bolj prožno, bolj elastično, ker tudi pol preprečuje razne kapi, pri teh krvnih strdkih se pokaže kot zelo dobra zadeva. Vplivajo tudi na naše živčevje. Bolj bistri, bolj razvito inteligenco imamo, če uživamo zadostno količino omega-3 maščobnih kislin. V eni raziskavi so celo ugotovili, da med temi živčnimi celicami, ki jih imamo v možganah, so take povezave med njimi. Ne? Bolj so te možganske celice razvejane, več povezav je med njimi. In v teh povezavah med njimi so omega-3 in omega-6 maščobne kisline. Seveda, če je pomankanje teh kislin, ni stika, ni povezave in informacija ne steče. Torej, manjša se zbranost, bistrost, več pozabljamo. Če je moribe, smo bolj pametni. Tako, tako. In ni še vse zgubljeno. Ja? V bistvu, tudi če vidimo, da se nam ta zbranost manjša, se s povečanim vnosom rib, povečanim vnosom maščobnih omega-3 kislin, lahko spet obnovi, spet to zrase in ekola. Ja, ni nepovratno, obstaja upanje, ne? Se v bistvu tudi pri otrocih, ne? Znano je, da otroci eskimov najhitrejše v primerjavi z ostalimi dojenčki pridobijo te funkcije govora, hoje, motorike. V bistvu, v primerjavi z ostalimi, veliko, veliko prej. In kaj je jo eskimi, ne? Da ste ribi. Tako da je res nekaj na tom, no. Pa se jaz se spomnim, so tudi ribje olje dodajali. Ribje olje so dodajali, ja, pa prav fajn gnjusnega okusa. Ja, tebi so že kapsule, meni se je kar na žlico dali. Kaj resno, jaz sem da te sreče, da smo jeli kapsule. Nam so še na žlico dajali, pa zdravo ali nezdravo, ampak bilo je zelo slabega okoza. To si mislim, ja. Zato se danes zelo trudimo, da delamo to hrano. Da krijemo, tako, da bolj ribe jemo, kakor pa ribje olje. Tako, da ne so ribje olje. In je pa res, da tudi kakšni otroci, ne, ki imajo probleme v šoli, s probleme z branostjo, disleksijo, da so nemirni, ne vem, kakšne tudi take vedenske motnje, ne? Tudi depresija je dosti odvisna od pomankanja omega-3 kislina. No, če jaz prav vem, so te maščobe v bistvu bolj prisotne v plavi ribi. Res je. Bele ribe, kljub temu, da belo ribo štejemo za bolj kvalitetno. Ja, ampak večinoma, oziroma razmerja so v prid bolj plavi ribi. Se pravi, ponovno pridemo do tistega, da ni nujno tisto, kar je draže, da je tudi boljše za naše zdravje. No, kaj ni tu ena lepa novica. No, sam če dve besede od nas Amerike, da prekinjam. Dodali bomo v rižoto, zdaj, ki je pri konci kuhanja, še malo češnjevega radižnika, da bo dal malo sladkobe in kisline. Pa še barno bo malo razbil to črnino. Prav vse kar hitro tudi ja, se hitro skrije, barva. Zaradi tega prej, ko si vprašala, koliko črnila je. Ena sama, tista je bila zdosti polna in je že to bilo ovaj, z žubcem. Kaj pa še vprašanje okrog uživanja? Kaj je boljše za uživanje tega, da gremo v lekarno ali da gremo na tržnico? Jaz bi svetovala tržnico. In tu je eno tako dobro s pestrim izborom, pa s frišno ribo, ja? Tako da res dobimo noter. No, vse, kar riba
ima. Iskreno upam, da bomo mali lahko čisto brez problema šli nazaj v korner, pa tam, ker nam je to pač najbliže more, ne zaradi roza. Rezotek bo tako čas skuhan. Res je, da je v bistvu v tabletah, v raznih prehranskih dodatkih te snovi nikoli ne so tako izkoristljive za naše telo. Naše telo jih ne more tako dobro absorbirati, kot jih absorbira z hrane. In v teh pripravkih, prehranskih dodatkih ne morejo zadeti teh kompleksov, vseh vitaminov, hranil, kot jih ima neko živino. In včasih je v lihu temu ta prednost in pogoj izkoristljivosti, ne? Tako da res priporočam hrano. Hrano pa lepo na zdrav način pripravljeno. Okay. Evo, mi smo zdaj v črni movoku naredili črn rižot, ko sploh ne videti, da je črn, dodali mu bomo malo masla, zaradi tega, da dobimo kremisimo čutek. Potem ga bomo pa kar ugasili, jaz bom šel pa še dva krožnika, da bomo mi dva lepo pravili. Mako me čakam. Super. Zdaj lahko kar ugasnemo, ker je soda za dosti topla. Rižoto je, kremisimo. Probamo še par zrn, če je riž skuhan. No, prej sem pozabil omeniti, za rižote zmeraj uporabljamo kratkozrnat riž. Ker je kratkozrnat riž tisti, ki razvije zadosti škroba iz sebe, da dobimo to kremasto strukturo. Tisti dolgozrnati riži so pa bolj primerni za kakšno salato. Je podobno. Tako, rižoto je končan. Še servirati, ne? Še servirali bomo, pa malo se potrudili, da to tudi lepše izgleda. Taka lepa barvna kombinacija. Moram reči, da ne uspe zmeraj dobiti tako polne rečke črnila, kot je danes uspelo. Pa še ena stvar je danes drugačna. Ne uspe zmeraj imati tega strokovnjaka, kot ga imamo danes. Enako. Povrhi seveda lahko še postržemo parmezan. Dosti lepše izgleda in tudi bolj okusno je, če ga nastrgamo iz tega velikega kosa, kot če damo na ribanka. Čisto nekaj drugega izgleda, pa še lepo se raztopi po vrhu. Evo, Kristina, mi dva smo se najela rib, zdaj bomo zdrava, živela bomo 200 let, vsaj. Zdaj moramo pa malo pokvariti ta dober vtis, pa bomo naredila še nekaj dobrega za jest, eno sladičko. To je pa stvar, ki se jaz ne moram prijeti. Dobi se že prve jagode, tudi že kar s podobno dušijo. Eno tako strašno enostavno, zelo okusno sladico bomo naredili. Delili smo posodo maskarpone. Notri bomo zrezali malo jagod. V bistvu je to ena izpeljanka tistega klasičnega recepta jagod s smetano. Tukaj bo pa maskarpone. Mi bomo naredili maskarpone. Tukaj bomo v kozarčke narezali malo natanjše. Jedno. Krasna jagoda. Jah, mali bodo res še obrti.
ja tiste vrti res dešijo še bolj. Sam te so čisto korist podobno. Tako pa, kadar ne ta, ta vrtnih, si treba tudi s drugim pomagati. Tako. Par smo jih pustili za dekoracijo. Zdaj pa zabimo še žlico cukra. Da malo pokvarimo vse tisto preš zdravo hrano. In vse skupaj lepo pireramo. Mešamo maskarpone po kraju, ga prelijemo z jagode, in seveda še malo dekoracijo. No, lahko bi naredili seveda tudi s kakšnega drugega sadja, kot je sezona češen, recimo zelo pašejo češnje. Gre pa maskarpone skoraj vsem sadjem čudovito. To je res, me veseli, da si tako omenil, ker so češnje, kadar so jagode zvrtane. Res apeliram na to, da se je sezonsko sadje domače, mi smo tle vseeno malo, ne smo toliko v mesti, da ne bi imamo vsaj delček vrta, vsaj malo nekvar lahko tega imamo. Če ne reš, pa tako, kakšno jabko krost ali pa. Ja, včasih smo hodili še kakšna jabka krost, zdaj pa ne, da jih mora biti kar zavita v najlon, da sploh vejo, da so užitna. Jaz sem tudi velik zagovornik uživanja sezonske hrane, zaradi tega tudi tukaj TV-ga Leo, snemamo take oddaje, ko so aktualne. Tudi današnja oddaja je bila malo neštimala tudi na to, da je post pri veliki noči, da bomo znali ribe malo drugače pripravljati, da bomo zmeri čisto enako, smo se danes potrudili. Tako, mislim, da smo se dosti naučili, ne, tako je fine. Dva bomo pa še šla pojesti sladico. Komeča. Hvala in naslednje do drugeč. Sledanje.